Vse, gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Bliža se konec oktobra in s tem tudi Noč čarovnic, praznik, ki so ga ljudje tudi pri nas vzeli za svojega. V sklopu tega po Sloveniji potekajo razni strašljivi in igrivi dogodki. V dvoriu Rakiča pa so tudi letos pripravili prireditev ples Noč čarovnic. Da bi iz prve roke izvedeli nekaj več, se nam je v studiu pridružil. Doktor Robert Celec, direktor javnega zavoda Riz Dvoře Crakičan. Lep pozdravljeni. Lepo uh, torej za začetek, uh, koliko let že organizirate sam dogodek? Če bi leta 2020 uh, ne odpovedali preditve, bi letošnje leto bilo desetič. Tako da letošnje leto je devetič, da uh, organiziramo preditvo Plesno čarovnice. Uh, koliko časa pa traja sama organizacija takšnega verjetno kar zahtevnega dogodka? Ja, zdaj, mi, jaz, verjeli ali ne, že zdaj delam na naslednjem dogodku. Se pravi, to pomeni, da določene rezervacije skupin eh, so že zdaj narejene za plesno črnce 2023. Zratka, eh, ko se ene plesno črnce zaključijo, se že naslednje planirajo, oziroma že, že prej. Zdaj, kar seče operativnega dela, marketinga, promocije dogodka, se je najbolj začelo to tam neki poletje, julij-agust. E, izvedba samega preditvenega prostora se je začela pripravljati s 1. oktoberom, začetkom oktobra, in zdaj smo seveda na višku priprav in zaključujemo tiste res detalje. Uh -huh. Kako pa ste sploh prišli na samo idejo, da začnete s tem, s tem velikim dogodkom? Ma, To je že takrat, od samega začetka 2013, ko, smo, uh, ko je nekaj časa na, na Goričkem ni bilo, potem smo mi re registrirali svoje blagovne znamke in smo nekako ugotovili, da prostor uh, samega dvora, ki je idealen za izvedbo uh -huh. te preditve, zaradi parkinga, zaradi uh, mnogih drugih uh, atributov, ki jih ima sam dvorec. Uh -huh. Se pravi, torej je bil uh, zasnovan že v samem štartu kot neka tradicionalna vsakoletna prireditev ali pa Ste videli, da je pač zelo velik, dober odziv bil, in ste se odločili nadaljevati. To je tako, e, sam dvorec rakičem, vse e, veččas, dejavnosti se spremenjajo, mm -hmm. se dopolnjujejo. E, tako da eno izmed naših vizij je organizacija različnih dogodkov, s tem, da smo se v tem obdobju zdaj bolj posvetili zaključenim skupinam, se pravi poletju in tako naprej. Vzvajamo poroke, team building, in tako naprej. Na začetku je mogoče bila ideja, da bi več koncertov imeli, zdaj pa smo popolnoma prišli na, na neki koncept, da je koncertov zelo, zelo bistveno manj in da imamo samo en velik dogodek, to je noč ravnic, ki ga peljemo tradicionalno, ostalo pa peljemo druge dogodke. Uh -huh. Tako da je nekako z časom se pokazalo, da je to prava rešitev. Um. Zdaj začeli ste tudi uvajati neke novosti. Ne? Leto ste tako uvedli festivalsko kartico. Pravi, bi nam povedali nekaj o tem, kakšne so prednosti, kako to funkcionira? Ja, v letošnjem letu, tako kot mnogi festivali po svetu, tudi pri nas smo uvedli festivalsko kartico. Se pravi, vsak gost, ki pride na našo predditev. Bomo imeli možnost, ali pa skupina gostov, recimo, tudi varianta, drž, recimo, držina, da si e, nabavi kartico in napolni z dobrim imetjem, e, in potem v vseh točilnih, zelo za vse šanghije, sohrano in vse posod, ki na samem prizorišču bo možno plačevati s to uh -huh. kartico. E, ta kartica, seveda, e, je, ostane tudi v trajni lasti vsakega, tako da bo lahko tudi na naslednjih predicah uporabljali. Zelo pomembno pa je, in to tudi moj nasvet, da si ob začetku naplnijo z malo večjim dobrimetjem, kaj ti veš denar, vsaka preostanek po tem, ko gosti gre domov, oziroma obiskovalec gre domov, dobi vse povrnjeno. Uh -huh. Tako da eh, s tem seveda želimo eh, pospešiti eh, se pravi, čas, zmanjšati eh, čakalne dobe pri šankih, pri točilnih poltih. In seveda narediti gostom prijazno, da čim prej lahko pride do, do hrane ali pa do pijače. Uh -huh, super. Uh, glede na to, da se zmeraj obrne na, na sami prireditvi, da se obrne veliko število ljudi, kako je pa recimo poskrbljeno za varnost, za parkirna mesta, ki lahko ljudje parkirajo svoje avtomobile? Mi imamo uh, več parkirnih mest. Prvo parkirno mesto je pri domu obkojencev, tisti, ki pač imajo malo več časa, se lahko sprehodijo do dvora Rakiča. Drugo parkirišče je prek odvora od Rakiča, se pravi na tako imenovanem kmetijskem gospodarstvu, vsi lokalni prebivalci to vedo, kje je. Potem pa je še naprej na naših izpustih, so še parkirni prostori, kar je pomembno, izpusti zakonje. Eh, kar je pomembno eh, za vse obiskovalce, je, da jih ludno prosim, da se res držijo na vodil naših rediteljev. Eh, oni vas bodo usmerili do, do parkirišča, vsi parkirišča so označeni primerno, eh, so eh, parkirišča več kot dovolj. Eh, kar se nam vsako leto dogaja, je res prosim vse obiskovalce, da nam ne zaparkirate dovoznih poti. Eh, ker če, če nam nekdo zaparkira dovozno pot, pomeni, da lahko izgubimo 50-100 parkirnih mest za drugih avtomobile. Uh -huh. da, eh, dejstvo je, da največ 100 metrov je razdalja od parkirnega prostora do prizorišča. To je eh, zelo redko, kjerkoli drugje, na kakršen koli dogodku. Ja. Eh, ker imamo res to zelo dobro narejeno. Uh -huh. Kaj pa m, glede obiskovalcev, kaj pričakujete, koliko, kakšno število? Zdaj, različno število bo, v petek bo verjetno malo manj, kaj tudi programe so samo zvečerni, rokovska glasba. Preditev se petek začne ob 19. uri in do 4. uri zjutraj. Uh -huh. Največ preb... obiskovalcev prečekujemo na sobotni dan, ko je Petr Gražovn, ne da ukraden, Žan Srejč in tako naprej. Takrat se prečekuje pet tisoč ali še več obiskovalcev za to tudi. Še posebna uh, pozornost je ravno sobotnemu dnevu, ko bo, po mojem mnenju, največ obiskovalcev, uh, kot zdaj kaže prodaja stopnic. Uh, pa tudi nedeljski dan uh, je prodaja, zelo, mislim, je število stopnic, ki smo jih podali, zelo solidno, uh, nekaj malega, manj kot v, v soboto. Tako da vsi tisti, ki si jih seveda želijo prideti in gledati, in predvsem čez dan. Mogoče Zvravi, priporočam, da se odpravite v nedeljo. Ne? Ne, oba dva dneva imamo čez dan, soboto in tako. nedeljo, od 15. ure naprej. In če še niste odločili, kateri dnevi bi išli, samo čez dan, bi mogoče priporočil nedeljo, eh, ker bo nekaj manj, eh, nekaj manj eh, gneče. Uh -huh. Ampak oba dva dneva, oziroma vsi tri dneve, imajo odlične glasbene gosti zvečer, eh, program je res eh, zelo dober in verjamem, da vsi, ki bodo prišli namreč na predvidev bodo uživali. Ehm, prosil bi, seveda, tudi za strpnost pri vhodu. Imamo dva vhoda in dva izhoda, se pravi glavni vhod, ki je na tej vzhodni strani, se pravi ob glavni cesti Moskva-Sobotav-Beljkance, to je ta vzhodni portal, to je ta del, ki imamo zdaj novo fasado. Ehm, in pa potem tudi na južni strani bo vhod za vse obiskovalce tam pri gostilni. E, tako da tudi tam bodo lahko vsi obiskovalci prišli na preditveni prostor e, in tam tudi išli ven. E, na ta način smo seveda želeli e, zmanjšati e, pritisk na glavni vhod, kar se tiče števila obiskovalcev. Bi pa res apeliral ponovno vsem e, obiskovalcem, da pridejo pravočasno na preditev. Recimo, Petr Grašo, mislim, da ima nastop ob 22. uri. To pomeni, da ne priješ pet pred 22. in pričakuješ, da boš ob 22. Uhum. na preditvenem prostoru, ker to je nemogoče. To pomeni, da moraš biti najkasneje ob 21. uri, da boš potem zagotovo ob 22. uri na preditvenem prostoru. Veliko tega je za, za videti, e, zato vsem priporočam, da res pridajo pravočasno, da pridajo, ne vem, če pridajo samo na zvečerni program, je res tista ura idealna 20. Aha. Da, lepo v miru priješ, spiješ kakšno pijačo ali ne. Neko vodo se še malo pogovoriš s prijatelji in potem uživaš v glasbenih nastopih. E, tako da e, to je res apel, ki upam, da bo letošnje leto zalegal. E, lansko leto smo resnici na ljubo imeli velike kolone na zunanjih e, vhodih. Dejstvo je, da e, smo lanišče tudi e, preverjali, e, zaradi COVID-u ukrepov Aha. še. Potrdila ob eh, prebolelosti, oziroma cepljenosti, pa eh, testiranje, testiranje se je razvijalo, zato se je še, veda, še, še bolj zavleklo, vendar, tudi letošnje leto eh, pričakujem, da bo, kljub semu, tudi eh, veliko ljudi in ta frekvenca eh, ljudi naenkrat, da eh, ljudje ne morejo pričakovati, da bodo v minuti prišli na prizorišče. To je moj najpomembnejši apel, eh, ki upam, da bo eh, zalegal. Uh -huh. Obstaja morda kakšna zanimiva anekdota, povezana s tem dogodkom? Se morda kaj tak spomnite? <laughs> Jaz se dogodko je res veliko. Rezno je veliko. Tega, veliko ja. uh, rad bi omenil, da je nedeljski gost uh, pri nas Ale Farben. Uh, ki so že bili? Ne? Ki je že bil. Ja, to ja. je Franci iz Berlina, ja. uh, ki nastopa pod glasbenim imenom Ale Farben, in je res top DJ. On je eden eh, od glasbenih ustvarjalcev, ki vsako leto eh, njegovi komadi, njegovi pesmi dosegajo eh, na svetovnih listah eh, zelo visoka mesta. In to leto za letom ni, da naredi en komad, pa potem ga več ni. Ampak je eden od tistih ustvarjalcev, ki stalno ustvarja, ki vedno in nove, nove komade ustvarja in se povezuje tudi z glas, drugimi glasbeniki. Uh, ko sem se pogovarjal letošnjo leto, oziroma lansko leto sem se pogovarjal, konec leta za letošnji nastop, ne, se pravi konec 2021 uh, za letošnji nastop, je preko teh booking uh, m, agentov ne, se je takoj spomnil, da je bil 2019 pri nas in da je odlično jedel pri nas prek morja. Da je hrana odlična, kajti on je tudi velik ljubitelj hrane, ima tudi svoj portal dela promocije na področju hrane in pravi, da je ena izmed tistih regij v Evropi, kjer je hrana res odlična in da se zelo, zelo veseli nastopa pri nas v Murski soboto, v Prekomorju in da komaj čaka, da bo spet lahko z nami užival. To je nekaj, nekaj kar recimo, meni, eh, pa verjetno vsem nam, prekajmo, pomeni veliko, eh, da tudi drugi znajo oceniti našo hrano in našo kulinariko, eh, ki je, seveda, eh, kot vsi vemo, najboljša stvar za nje. Za konec bi morda želeli še kaj sporočiti našim gledalcem. Želel bi sporočiti, da ste iskreno vabljeni na preditev, preditev Plesno Črnce dvorec Rikiča. To je preditev, ki je namenjena vsem generacijam, tako tistim najmlajšim, za njih bomo imeli odličen program vsak dan, znači, tako v soboto, kot v nedeljo, čez dan, se pravi od 15-heure naprej, od čarovniških predstav, do srednjeveških predstav, do bojevanja z meči, res uh, uh, veliko tega zavideti. Uh, in uh, seveda vabim tudi vse ostale, ki pa. Išče bolj zanimajo glasbeni gostje, da se nam pridružijo na predvidev plesno čarovnic, da uživajo, in da ob enem apeliram, da je pa na nas vseh, da v, se moramo zavedati, da je priti v kulturno zaščitenem objektu, da je to tvorec rkičan, da je treba spoštovati to našo kulturno dediščino. Do zdaj res nismo imeli praktično nobenih težav. Vandalskega vedenja preteklosti. Jaz verjamem, da bo tudi letos tako. Bomo, če bo tako naprej, tudi vsako leto lahko preditev naprej izvajali v tem našem čudovitem Dvorcu Rakičan, katerega se seveda vsi trudimo, da bi bil lepši in lepši, in da bi dobival če dalje lepšo eh, podobo, kot smo recimo letošnjo letošnjo lojilo na fakado, tako da že z te zunanje strani sam dvorek res izgleda čudovito. Vabljeni na plesno čarovnic v Dvorce Rakičan. Vabljeni, da skupaj ne živimo, in uh, verjamem, da se boste imeli lepo. Gospod Selec, najlepše se vam zahvaljujem za obisk in vam želim kar se da uspešno izpeljavo celotnega dogodka. Spoštovani, toliko za danes iz našega študija. Najlepša hvala za pozornost, in na svidenje do prihodnjič.